Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Od prisege vlade je minilo že 19 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Saj ni res, pa je. Preobrat v Nemčiji. Vlada bo ob zmanjšani dobavi ruskega plina zagotovila pokritje svojih energetskih potreb, tudi pozor z večjo uporabo premoga. Zelena koalicija tako v praksi postaja črna. Oziroma, to je tako, kot če bi vegan skrivaj jedel meso. Sedaj pa se lotimo 146. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali. Danes bomo za vas komentirali, kaj je umetnost, kaj je in kaj ni umetnost. Direktor muzeja je objektivno odgovoren za napako, zaradi katere se je zamajal ugled največje muzejske ustanove pri nas, kar iskreno obžalujem. Z namenom, da se ohrani ugled Narodnega muzeja Slovenije in njegovih odličnih strokovnjakov, z današnjim dnem nepreklicno odstopam s položaja direktorja Narodnega muzeja Slovenije. Tem pa zastopa. Direktor Narodnega muzeja Pavel Car je carsko odstopil. Kaj je in kaj ni umetnost, nam bo povedal naš stalni komentator, dvojni magister Roman Vodeb. Roman, dobrodošel v Faktorju. Lep pozdrav. Najprej me zanima, Roman, kako ti vidiš ta odstop direktorja Narodnega muzeja? Ne? Gospod Car je povedal, da je sicer, kakor on pravi, je pač objektivno odgovoren za ta fijasko, ne, se pravi načrtovane začasne razstave z umetniškimi deli, za katere se je izkazalo, da niso pač originali, da so ponaredki. Skratka, da ni bil on neposredno kriv, ampak ker je on bil idejni vodja te razstave oziroma ker je pač objektivno odgovoren kot direktor, je odstopil. Kako ti gledaš na celoten ta zaplet? Mislim, odstop je popolnoma korekten, mislim, človek je fair, je odstopil, ampak po drugi strani se mi zdi čudno, kako njemu ni kapnilo, ne, če je nekdo na takem carskem položaju, ne, da je tak car, da je direktor. Potem bi jaz pričakoval, da bi on moral sklepati, da če so ti avtori res prinesli vse te originale, ne, se pravi ta družina Bolkovac, da so vse te originali, vključno s Picassom, Mirojem, vrednost teh del, to je 300-400 milijonov. Ja, nepredstavljiva v bistvu. To bi najbogatejši Slovenec bil, ne? Ne bi živel sploh v Sloveniji. Mislim, če ni po tej logiki sklepal, mislim, ne vem, pol res ni tak car. No? Pošteno je, da odstopil, meni osebno bi se prav fino zdelo, da bi ta razstava bila. Ne? Torej, da bi se ljudje hodili čuditi tem umetnikom, mojstrovinam, ne? In potem dajali v intervjuje, kakšen žvaniment bi padli, ko gledajo Picassa, izlivali čustva. Ne. Potem bi se pa izkazalo, da je pa to natek, ne, da so ponaredki, ne, potem bi jim pa oslovska ušesa zrasla. No, to bi bil jaz en najbolj srečnih. Ne. Zato, ker jaz že dolga leta govorim, da je ta moderna umetnost, ravno od Picassa naprej, ta neka abstraktna umetnost, tisto, kar ni več tradicionalna umetnost, likovna umetnost, govorim, da če bi se to zdaj razkrilo, da je to en velik natek, ne? Da to se umetno drži na površju, razglaša se ene stvari kot umetnost, ker sploh skozi Freuda, pa to bom pozneje poskušal argumentirati, da bi se to razkrinkalo, da bi se razložilo, kaj je pa kaj ni umetnost, oziroma kako umetnost nastane. In da bi se ta razstava nekako dvila, da bi se naknadno spoznalo, da bi ti ljudje, ki to gledajo, ne, pa ki se divijo o tem mojstrovinam, da bi imeli pa končno ena 3-metrska oslovska ušesa vlekli za seboj. Ne. To bi jaz rekel, a vidite, da ni vse umetnost, kar se razglaša za umetnost, oziroma da ta moderna likovna umetnost je pač zgubila na moči, odkar se je pojavil fotografski aparat, ne, to v času, ko je Picasso nastajal kot, še kot otrok, kot slikar. Ne. On je rekel, jaz nisem čas vedel, da je tukaj dober risal. On je imel atelje, bil fantastičen slikar. Potem je pa prišel fotografski aparat in tiste spomine, ne, ki jih nekoč ljudje, že prav ljudje, niso mogli uvekovečiti, potem so se pa vzpostavili slikari, kipari in so te dragocene spomine uvekovečili.
Ne, potem je to pridobilo status umetnosti, ampak potem se je pa fotografski aparat vzpostavil, je pa likovna umetnost izgubila na moči. Uh-huh. Potem so se pa začeli afnati z enim Picassom na čelu, mislim, njegovim kubizmom, pa enim Mirojem, pa še tistim predhodnikom, tam je bil nek Vasilij, ne vem, Kadinski, ne, ki Miro ga je kopiral, ruski, še v prejšnjem stoletju, oziroma 19. stoletju. Ne, umetnost je izgubila na ceni in potem se je treba sprijazniti, da ni več likovne umetnosti na tak način, kot je bila v času, ne vem, mm-hmm. Leonarda da Vinci ali pa še prej Rafaela, Rembrandta. Ne, to je človek gledal tiste zadnja večerja, da se to 3 leta riše ali pa Mona Lisa. Da človek 3 leta riše eno stvar, to je ogromno truda. To ceniš, ko to gledaš. Ne možeš pa te abstrakcije moderne, mislim, tam se neki eden prdne nekaj na platno in potem to vsi skačejo do nebes. In če bi ta razstava bila v tej Narodnem muzeju, bi se naknadno videl, da je umetnost en velik natek. Ne? Tako ampak da sem razočaran. Tako kot z likovno umetnost, tudi z drugimi stvarmi, recimo Roman, tudi z glasbo, recimo nam starejšim se zdi to, kar mladi danes poslušajo, da to sploh ni nobena muzika, da je to kar nekaj. A ni to pač stvar generacij, pač novi časi, novi ljudje in potem tudi novo dojemanje umetnosti. Glasba je nekaj, ne? Glasbi ne moreš fusirati. Čeprav imajo tudi neki moderni glasbenik, ne vem, en govekar ali kaj je bil, on je en noise uprizarjal, pa priznal nek dirigent, ne, to ne moreš poslušati, samo eno fušanje. Yeah. Ne, in, v glasbi je druga zgodba. Ti imaš lahko vkus tak ali pa drugačen, pa likovni umetnosti, pa ko ti vidiš tiste abstrakcije, ko ne veš, da ali se je nekdo dobesedno usral na platno, pa razmazal tist in potem to razglaši umetnost in potem ti pridejo pa ta aristokracija, višji sloj in začne govoriti, kako je pa to in sploh umetnost, abstraktna in se čudijo. Pridejo pa kmetje, pa gledajo tisti tako tele v nove vrate, pa rečejo, jaz pa nič ne vidim. Ja, ti si kmet, ti si klošar, mi smo pa elita, mi vidimo. Ne? Oni se afnajo, toliko si racionalizirajo, da tam vidijo neke moderne čičke čačke in zato, da odstopajo od tiste raje, tistih povprečnikov, to razglasijo kot umetnost. Sami umetniki, ne, to so neki lenuhi, to en, dva, tri tist neki naredi, ali pa ok, se tudi matra, ampak tisto to vid konzument, se pravi, tisto použije to umetnost, to je v resnici tako zbegan, ne, in potem hlini neko Nobel, on je nekaj več, hlini razumevanje, se laže, si racionalizira, toliko si laže, da sam sebi verjame in reče, da je to umetnost. Ne. Po Freudu pa to ni umetnost. Ne. Freudovsko gledanje oziroma psihoanalitično gledanje na umetnost ima pa čist druge dimenzije. Zdaj, da bi to razložil, pač moram poseči v to kvantno psihoanalizo. Treba je povedati, da je človek simbolno bitje. In to ne kar tako, ne. To ni retorična fraza. Uh-huh. Mi moramo eno likovno umetnost zapopaditi tako kot sanje. Ne. Se pravi, ko ti sanjaš, v bistvu sanjaš simbolno, ampak ne sanjaš pa afnarije, tiste packarije. Ne. Sanje imajo rep pa glavo. In sanje so umetnost. Ne. Kraljevska pot ne do nezavednega, do simbolnega. In ko je Freud ubesedil, kaj je umetnost, je tudi rekel, da je umetnost, če bi jo prvo poskušal razložiti, bi rekel, da je kraljevska pot do nezavednega. Ne do nezavednega, do simbolnega. In človek, ko konzumira umetnost, mora na simbolni ravni zapopaditi tisto videno kot nekaj, ne, ne kot nič, kot neko golo čudenje. Na teh nezavednih ravneh ta inštanca simbolnega naslovi na subjekt vprašanje, ne, kaj pa jaz gledam, ne, tiste packarije, ne, jaz ne vidim nič. Simbolno je tisto, simbolno kot struktura v nezavednem, simbolno je tisto, ki mora zapopaditi umetnost na tej simbolno, latentno, nezavedni ravni. Sodobna, abstraktna umetnost, ta pa te simbolne procese popolnoma zmede. Ne obstaja drugega kot čudenje. In to čudenje, to je averzija po Freudu, to ni umetnost. Ne? Zdaj, če pa umetniki rečejo, da to je umetnost, potem je pa vse umetnost. Potem je drek na palc umetnost, če ga daš v okvir oziroma če ga razglašiš kot umetnost. Ne? Tako da zadeva je to kritično skozi psihoanalizo. Pa ker Roman, ne, recimo primer, mogoče neumen, pa vendar le. Zdaj, francosko plemstvo, ne, ko je prvič so poleteli z baloni na vrod zrak iz Pariza in so pristalne držali, so jih kmetje se lotili pol z vilam, ne, ker niso vedeli, kaj je to zdaj, iz katerega sveta so te zdaj prišli. A ni mogoče, da
pač umetnost tudi ni za vsakega, da pač ravno to ločuje umetnost od neke vsakdanje dejavnosti, da ni pač tako preprosto, da bi jo vsak tako razumel. V psihologiji obstaja od psihoanalize od leta 1921 naprej en Rošarjevi testi. Tist nek švicarski psihoanalitik je tiste packe dal na papir in ljudje, psihopati, normalni ljudje, ranjene duše so tisto gledali in vsak je videl nekaj drugega. Niso vsi enako videli. In ok, skozi packe lahko nekaj vidiš, ampak ni pa fair, da tam naredi nek Andy Warhol, naredi, ne vem, fotografijo poveča Marilyn Monroe ali pa Mao Tse-tunga, Lennona, pa tam neke konzerve od Paradajza in pa se cel svet divi temu kot neka vrhunska umetnost. Ne, to je natek, ki ga je ustoličil kot umetnost nek poseben sloj aristokracije, ne, nek višji sloj hotel se je dvigniti nad vse ostale, ne, češ vi pa ste seljaki, nič ne veste, mi pa vemo, ne, in potem so dvignili cene, un ranjena duša, Andy Warhol je blestel od sreče, lej, ne gre za to, teorija pač duševnosti je pač taka, da se ve, mislim, po Freudu, skozi psihoanalizo, se ve, kaj bi bila umetnost, pa kaj ni umetnost, ne, kaj je averzija, kaj je čudenje. Današnja moderna umetnost, recimo, nima stičnih točk z ugodjem sploh. Freud je rekel, da umetnost je tisto, kar ima stične točke z načelom ugodja. Tudi tragedije starogrške so na neki točki vezane na ta tanatični del v človekovi duševnosti in tam se sadistični užitek dogaja, če tam nekje na sliki je en mrtvec ali pa tragedija z nesrečnim koncem, ker imamo psiho tako sformatirano. Te teoretike oziroma likovni kritiki te blage veze nimajo, kaj ocenjujejo. Te izmuhe delajo mamuta. Ne, oni se sami sebi divijo, ne, se vidijo neki lepi luči, če natolcuje, ne vem, tridni skup govori o, ne vem, o moderni umetnosti. V resnici pa napihuje balon, namesto da mu poču, je balon samo še večji in folk pa se gleda pa divi. Predlagam, Roman, da o tem kaj več poveva še po oglasih, tako da ne namo vidi, gledalke, gledalci se vrnemo po krajšem premoru, ko nadaljujeva s komentiranjem, kaj je in kaj ni umetnost. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami je še vedno naš stalni komentator Roman Vode. Pogovarjamo pa se o tem, kaj je in kaj ni umetnost. Roman, nekaj me še zanima. Glede tega direktorja Narodnega muzeja Pavla Carja, ki je odstopil, ne? Zdaj vemo, on je bil izbira bivšega ministra za kulturo Simonitija, kolektiv ga ni hotel, tudi ni bil človek, ki bi prej deloval v okviru muzeja ali pa v muzejski stroki. Ali misliš, da je možno, da so mu, ko bi rekel, pripravili, da so mu naštimali to zadevo s to razstavo? No? Skratka, da so ga ujeli na limanice, glede na to, da je sam rekel ob odstopu, da ni njegova krivda, ampak odstopa zaradi objektivne odgovornosti. Misliš, da je lahko, da je možno, da se je ujel v past? Ja, pri človeku, katerega norost je večja kot vesolje, je seveda vse možno. Ne? Uh-huh. In sem tam nek svetovalec, ki ba je strokovnjak za novce, za numizma, da mu je to svetoval. Mislim, zdaj, normalnega človeka ne morejo, ki se približno spozna na umetnost, ne morejo tako nategniti. Ampak tukaj je v zadju ta družina Bolkovac, ne, ta popotovanja, ali kaj že ta razstava, to je upočastitev te neke preminule Saše Bolkovac, ki je tudi neka slikarka in zdaj, ne vem, to so bili vsi zainteresirani, da to prodajo, mislim, prodajo. Ja, seveda. Ampak tip je nasedel, tale car pač ni tak car, mislim, naivn mi deluje, ampak moral bi potuhta, da je nelogično, da bi nekdo imel Picasso, nelogičen, Miroja, vse tiste elitne avtore, ker res tisti je, ni da ni, kaj tam ni, ne. So pa sami akvareli, ne, ki se da pa, to je pod ta Aleksandar Basin tudi izpostavil, se da fino ponarediti, ne. Tako da jaz ne vem, je bila to sabotaža, mislim, to se so protestirali
ta ekipa je protestirala proti te razstavi, tako da ne vem, da bi imel prav načrtno to nastavili. Mogoče kaprika. Je res to težava, kar praviš. Ne? Če daš numizmatiko to delati, potem pač so rezultati temu primerni. Ampak predlagam, Roman, da si zdaj pogledamo video, namreč kolegi iz NN-a so šli vprašati umetniške kritike, zakaj in kako se vidi, da ta pač umetniška dela niso originali, ampak po naredki. Poglejmo. Ale, ne štima praktično nač. Ne rizba, ne proporci, ne pozicija, položaj, tudi barva pravzaprav ne. Ker če pogledamo kar precejšno količino tega torej podob s tem motivom, pa ne gre za risbe, grafike, slike ali skulpture, ker je tudi to Dega delal, ni niti ene, ki je bila približno podobna tej. Ne? Kaj pa podpis? Podpis je ravno tako preverljiv, ne? Če vtipkate v Google signatures, signature Dega, se vam bo pokazali kar nekaj variacij na Degajevo signaturo, ker nobena ni podobna temu podpisu na tej podobi. Verjetno z isto roko namalan z istimi napakami. Ne. Poglejte tole roko na desni, pa tole tudi na levi, kako je dlan v razmerju do lakta narejena. Ne. Skratka, to so taki disproporci in tako nepoznavanje anatomije, ne, da niti slučajno tega ne moramo pripisati Degaju. Ne. Evo, Roman, ne, zdaj smo slišali pač praktično skoraj vsak, tako si ti prej rekel, tudi nek tam seste človek, ki bi prišel, bi moral ugotoviti, da v tem konkretnem primeru ne gre za Degaja, oziroma če bi pogooglal podpis, bi videl, da pač to ni pravi umetnikov podpis. Zdaj, a so stvari res tako očitne, oziroma kako so lahko stvari tako očitne, pa vendar smo bili tako rekoč tik pred tem, ne, da se ena največjih umetniških institucij pri nas pač dokončno ali pa zelo osramoti pred svetovno, umetniško in drugo javnost. Tale kritik se mi zdi, da je malo pretiraval. On nekaj vidi, kar recimo drugi ne bi videli. Ne? Uh-huh. Zdaj jaz tudi rišem, mogoče še kako mojo rizbico pokazal. Ne? Mene pa je ljudje tudi prepoznajo po stilu. Ne? Sam jaz sem pa tudi take skice ali pa malo drugačne stile, ki tudi jaz narišem. Ne? Yeah. Tole je moj nikec, ja, sem ga narisal, kaj pa enih 15 let nazaj. Ne gre samo za stil, to, ta Degal, kaj je... Ta je resal te balerine, ne, in verjetno tudi vadil. Ne. In ko je vadil, je pač odvrgo eno sliko, ki je lahko vse njegova. Ne. Mm-hmm. Tudi podpis ne more biti tak podpis, kot ga imajo recimo grafologi v kakšnih oporokah. Ta moj kolega, prijatelj, Borut Pogačnik, ne, je strokovnjak za ponarejanje pisal pa podpisal. Ampak na slikarskem platnu podpis ne pomeni podpis tak, kakšnega ga imamo mi v realnem življenju. Tako da kar na silo nekaj razglašati, ne, pa tale kritik Kovič je naprej vedel, da je to natek, ne, po drugi logiki. Zdaj, pa nas, mislim, kao laike, razlaga v enih proporcijah, ni res, ne, to so obstajajo tudi skice, kjer se umetnik še ne potrudi, ampak dela načrt, ko bo izkristaliziral idejo in bo nekaj narisal, ampak tiste skice pa pač niso detaljno, ali pa jih tudi niso bile izpostavljene, tako da, rekel, na vsak način najditi nekaj kot falsifikat oziroma nek ponaredek, to bi rekel, jaz tukaj oporekam. Ne? Iz teh slik se ne da videti. Ne? Pač jaz rišem, malo se pa vendarle spoznam na tole umetnost. Smel sem samostojne razstave 230 let nazaj. Ne? Tako da tole, kar sta ta dva kritika, Kovič in Basin govorila, ko sta se suvala to razstavo, to je malo za lase privlečeno. Ne? Jaz bi bolj narahl tole. Edini pravi test, na katerega bi jaz pristajal, je, da testirajo z ne vem kako tehniko, tehnologijo, starost papirja, starost baru, mogoče tega kanvaza oziroma slikarskega platna. In tam, če je to 10 let staro, to se da ugotoviti,
to je ponaredek. Ne? To niso 100 let stare slike, barve dobijo neko patino. Tako da bom rekel, teli likovni kritiki imajo lahko priznan status, ampak znajo pa tudi rezati meglo, pa jo v kocke zlagati, pa tudi brcati v temo. Zato, ker vem, ker se ukvarjam s teorijo umetnosti skozi psihoanalizo, kakšno znanost delajo s te umetnosti, kako to napihujejo, kako, jaz rečem, dejansko brcajo v temo, ko hočejo iz neke afnarije, abstrakcije, to ustoličiti kot umetnost, na vsak način. Namesto, da bi rekli, da ni vse umetnost, kar se razglaša za umetnost. Ne, potem pa pridejo in pa komentirajo te nagrajence Riharda Jakopiča. Ne, ko jaz to gledam, te naše nagrajence, priznane slovenske slikarje, to mene glava peče. To po Freudu recimo ni umetnost. Ne, če je to umetnost, potem je vse umetnost. Ne. Mi imamo Ivano Kobilica, Groharja, mi imamo Jakca. To je umetnost, ne pa te sodobni afnači, ne, jaz vedno zdaj v teh časih, ker je politični aktivist, ne, Arjan Pregel, pa ja. To troc rišejo. Sem čakal, kdaj ga boš umel. Ja, lej, ampak zdaj tam, če je kaj umetnost, tam je umetnost tako skrita, ne, tip si želi vrniti v otroštvo, ko sta očka pa mamica še skupaj živela in potem tiste otroče slike riše. Ne, ampak to ni umetnost. Ne. Zdaj na likovne umetnosti akademije po svetu propadajo, jih ukinjajo. Ne. In zdaj držati umetnost na vsak način na zeleni veji, mislim, to je malo podlo. In potem reče ti profesori, dan danes so se pa umetniki prilevili v kulturne kritike. In potem dobimo kolesarje, tako imenovane kulturnike, ki žlobodrajo svojo lenost, bi radi ustoličili v umetnosti in pol delajo take spakedranščine, jo razglasijo za umetnost in potem levi režim to kupi in pol so osrečni umetniki in imajo bajne tiste neke statuse in tale kulturno ministrstvo jim financira tisto kvazi pseudo umetnost in po mojem mnenju to je smrt za umetnost. Mi moramo enkrat reči bob, pa reči, to ni umetnost. Ne? Likovna umetnost je pa transparentno, najbolj na udaru, največ neumnosti, afnari se tem packari naredi, v glasbi tega pač se obstaja neka goveja glasba ali pa neka drug tip umetnosti v glasbi, ampak mogoče plesna umetnost, pa likovna umetnost, tam je pa največ na tega. E, tam je pa kar vse, pa tudi gledališka umetnost. Ne, tam jih je 10 na odru, pa 3 v dvorani, ne, pa še 3 zaspijo, ker vse skupaj ni nič. To moraš narediti tako mojstrovino, da gledalci se trejo noter in gledajo, mislim, in dobijo mravljince, neke oceanske občutke. Tega pa dan danes v sodobni, moderni umetnosti, tej abstraktni umetnosti, tega ni več in to je smrt umetnosti. Ja, ampak Roman, da ne tvegava očitka, da vse to govoriš zgolj zato, ker tvoja lastna umetnost ni na ta način pripoznana, oziroma da ti ne dobivaš od države nekih rent, kot si se izrazil. Koliko je ta tvoja kritika, pač, da ne bo kdo rekel, to govori sam zaradi tega, zaradi falšije? No, jaz rečem, da jaz se ne ukvarjam z umetnostjo, jaz imam veščino risanja, nikoli nisem rekel, da sem umetnik, znam pa teorijo umetnosti dosti dobro razložiti, jaz grem lahko to predavati, jaz grem polemizirati tam nek Miško Srbin, Stipčeča, kaj že, pa naš nek Aleš Rjaveč, jaz grem lahko z njimi odkrito polemiko pa razložim, zakaj naše nezavedno, ki je ujeto v to simbolno logiko, teh abstrakcij ne prepozna na drugi ravni kot na ravni čudenja. Ne, in zato vsako čudenje pač ne moremo razglasiti za umetnost. Človek pa je simbolno bitje. Človek vsak dan je realnost dojeme na simbolni ravni. In karkoli mu damo mi, serviramo kot umetnost, lahko človek zapopade kot umetnost. Ampak vsako afnarijo pa ne smemo razglašiti kot umetnost, ker naši simbolni procesi so zgolj in samo zmedeni. In mi ne moramo zmedenost, če so nasi simbolni procesi zmedeni, če gre za eno samo čudenje, potem pa na deklarativni ravni se pa ta elita, da se dvigne nad kmete, reče, to je pa božanska umetnost. Ne, to lažejo, to si racionalizirajo, nič od tega ni. Ne. Jaz bi s hipnozo lahko to čist predrugačil, te občutke. Ne. In ni fair, ker v ozadju moderne umetnosti ni kakršne logike, razen logika na tega. Logika, da se tam neka elita, aristokracija, višji sloj želi ločiti od nižjega sloja,
Moški si izborijo privilegij v ženski želji, ker so pol bolj pametni, ker mi, oni to štekajo, vi kmetje tega ne štekate. In te, rekel, neke kešpičke se pa limajo na te pametne ljudi, ki štekajo to abstraktno umetnost, ki vse skup neč. Mislim, na eni točki bojo umetniki morali reči, oziroma umetniki, likovni kritiki predvsem, da te neumnosti, tem spodletelem zapopadenje umetnosti, da je na eni točki treba narediti konec. Ti umetniki po eni strani so tudi nezaposljivi. Pa kdo bo njihove razstave gledal? Nekdo, ki se afna. Mogoče so kot restauratorji zaposljivi. Ampak to ni umetnost, to je en velik natek. Ne? Zato sem rekel, da bi bilo zelo dobro, da bi ta razstava v resnici, da bi se odvila. Da bi ljudje padali v ta neverjetna čustva, prežetosti z ne vem čem, pa na koncu pa rečete, vete, to so vse plagijati. No, ja, mi smo pa mislili, pa so govorili, koliko je to Picasso, koliko je pa oh in sploh. Uh-huh. Naj rečem, da ta Picassova Gernika, ne, ko je bila ta predstavljena leta 37 v Parizu, so ljudje hodili, kot da je to zrak, noben jo ni opazil. Ne, se pravi, če bi bila umetnost sama po sebi, bi se vsi zazrli v tisto umetnino in bi padali v nezavest od prijetnosti. Kakšna umetnost je pa to? Ne, Gernika ni bila sploh opažena. Ne, kako bo zdaj, če je nekaj umetnost, če ni to umetni konstrukt? Ne? In to, kar jaz govorim, da je to konstrukt, ki ga je naredila neka aristokracija, neka elita in te kulturniki, umetniki so pa to pomagali potem kovati v zvezde z nekimi enormnimi odkupi, tukaj se pere ogromno denarja na teh aukcijah, ne, dej ti odkup, zato pa to, bomo to oprali denar, v umetnosti se perejo denarci s temi slikami. Mhm. Mislim, to je neko skrito vzadje. Ampak jaz kot nek kritični mislec moram pa spregovoriti, ker se spoznam na logiko nezavednika, logiko simbolnih procesov. In v simbolnem ta moderna, sodobna, kvazi antiumetnost ni umetnost. Treba reči bob. Ja. Koliko je potem roman za razumevanje ali pa dojemanje umetnosti pomembno, ali mi, ko gledamo umetniško delo, da, ali je to original, ali je reprodukcija, ali pa v končni fazi celo ponaredek? Ja, leč, brez podpisa, jaz bom tako rekel, jaz rišem 30-40 let, že v osnovni šoli sem dobro risal, celo rekli so peti likovno umetnost študirati, sam sem bil predober v športu, pa sem kao šport za jadro. In potem sem portretiral celo tisto JLA, sem vsem vojakom narisal tiste njihove punce. Mene so klicali v vojski umetnik, ne, ne umetnik, ampak umetnik. In potem sem risal, tukaj sem imel moje otroke mehne, sem vse te otroke moje narisal, videli smo Nika, ki je bil star 10 let. Tima sem pa pri 2 letih in pol nagovoril, naj on nariše nekaj, kar vidi. Ne? In že v vrtcu je risal, se mu ni dal risati, ne? In narisal neke čičke čačke, pa je rekla, Tršica, kaj si pa ti narisal? Votlino čudes. In učiteljica je rekla, lejga, se tako nasral vas je, to ni nič, ne lup se mu risati. Ne? Doma je isto stvar narisal in potem sem jaz dal pa to v okvir, moja tašča je pa dala to na steno. In moja tašča je bila nekoč direktorca občine, to je sama elita, se tam šeta pri njej. In pa so videli to, torej sinova packarijo, kaj pa je to? A, je rekla, to je pa visoka umetnost. Koliko pa to dala? 10.000 mark, takrat so bile še marke. Yeah. Joj, kaj pa podpis? A, to je brez podpisa, ne? Mislim, jo, krasno. Pa pa rekel, ej, nasrala sem vas, to je tim narisal, ki je bil 2 let pa pol star. In so imeli tiste 3-metarska osnovska ušesa, ki so se kar apriorno divili, ne? Se pravi, ta podpis seveda veliko pomeni, ne? Če nekaj nariše Picasso, ne, ki ima ta status, ne, in izboril si ga, ja, pač v kontekstu, kakršnem pač je, podpis ogromno pomeni. Ne? Uh-huh. Zdaj, človek mora pa včasih pa tudi umreti, ne? Ali pa biti ekscentrik, ne vem, kaj vse ta Andy Warhol delal, da bi bil popularen. Ne? Picasso je tudi imel ekscesno življenje, tistega Stalina je narisal, ne vem, v 5 minutah. Rusi so kar jokali, takrat je glih Stalin 53. leta umrl. Uh-huh. Dekadenca, to ni Stalin, to je afnarija, ne? Ampak ta Stalin, ne vem, koliko je zdaj, koliko milijonov evrov to vredno, ne? Ker je to Picasso narisil. Ne? To je fetišizirana, mislim, za lase placebo umetnost. Ne? Nekaj razglasiš, da je umetnost placebo finta, bi se dalo reči. Ne? Tako jaz sem prav jezen, ker sem pa res ljubitelj tradicionalne likovne umetnosti, recimo Salvador Dali.
Ne, jaz sem šel v Benetke, 3 ure sem noter, on je bil pa surrealist, ne, nadrealist. Uh-huh. On se je s Freudom pogovarjal in je rekel, jaz tist, kar vi govorite o sanjah, jaz rišem. Ampak Salvador Dali, on nariše in ti gledaš tisto. Tam imaš neka, mislim, ti delajo čustva in še tvoje nezavedno nekaj zapopade, ker je realno na neki točki. Ne? Ampak to, kar se grejo pa te najnovejši, tam en črte vleče, pa je že umetnost, pa da pa ceno, ne vem, 100 000 evrov za ene črte, ki jih lahko otroku v osnovni šoli riše. Mm-hmm. Mislim, to so nategi in človek je pa butas, pa vse to kupi. Ne? Elitaš pa še posebej, ne ve, kam bi z narjem. Ampak recimo, ne, umetniški kritiki imajo tukaj v bistvu škare in platno v rokah. Če bi oni neko delo razglasili, da ni pač umetniško, da ni umetnost, bi verjetno vsi pristali na to. Zakaj potem se to ne zgodi? Ti imaš zelo v želodcu, ne, si prej omenil Arjena Pregla in te njegove stvaritve. Zakaj recimo umetniški kritiki pol teh njegovih stvaritev ne razglasijo, da pač niso umetnost, če imajo tako moč, kot ti praviš? Pa te umetnostne kritiki, te ne štekajo psihoanalize. Mislim, jaz sem to preposlušal vse živo, kar se da poslušati in jaz si slišam, te sploh ne štekajo, da je človekova duševnost simbolno organizirana. Kraljevska pot do umetnosti, ne, torej do nezavednega, je tudi umetnost, je rekel Freud, oziroma jaz bom rekel, kraljevska pot do simbolnega, do simbolnih procesov je umetnost, ali pa tudi šport. Ne. Te teoretiki pa nimajo blage veze o ustroju duševnega aparata in potem nategujejo tišči gumi levo, desno, to govorijo, ko raztrga, 3 ure govori o enih, ne vem, črtah. To napihujejo balon, ki je že čist poln. Mislim, jaz ne vem, a ne grejo sami sebi na živce, trosijo neumnosti. Seveda so pa en drugemu lojalni in potem se podpirajo. In potem naše kritike vabijo v Zagreb, v Beograd. Jaz pa to poslušam. Pa to si držijo štango en drugemu. Ne? Vse skrpni neč, oni pa kujejo en drugega v zvezde. Ne? Uh-huh. Mislim, jaz bi se soočil s komerkoli od teh umetniških kritikov in da bi razložil, na kak način je umetnost sploh nastala. Nastala je zato, ker je človek želel ohraniti spomin na tisto, kar mu je bledelo v spominu. In ker ni bilo nobene tehnologije, mati narava ni uklesala, ne, podobo matere nekje. In potem je bilo to mamo treba narisati, da si jo, ker si jo imel tako rad, da si jo lahko gledal, pa jo nisi znal, pa je nastal kip Venere, ali pa tiste bike tam, pa bizone v francoskih votlinah, 30 let staro, ne govorijo o umetnikih. Ne, ljudje so bili lačni in so tisto svojo željo. Ne, in treba je vedeti, da človeka vladuje načelo ugodja, da ga vladuje želja. Zato so ljudje hoteli tisti spomin, tisto željo udejaniti, s krvjo so risali, kraspali v steno. Ampak to ni bila umetnost. Ne. Zdaj nekdo drug, ki pa to gledal, je pa ena druga prijetna čustva doživljal, pa rekel, le, kaka lepa kravca, ne, mislim, krave so risali, kakšni umetnist, ne, lačen so bili, toliko si se želeli mesa, da so kravo šli, ali pa bizona narisati, ne, mm-hmm. In na tak način umetnosti nihče ne govori. To, če poslušaš umetnostne kritike, to take pravljice pravijo, da jaz, ko to poslušam, to se smijima, pa me glava peče, od absurda, ampak to so getoizirani, o tej umetnosti ne sme nihče drug nič povedati, ne, nobene kritike o sebi noče slišati. Pismo. Jaz si pa moram razvezati jezik, ker nisem od včeraj, ker sem, ne vem, 1000 portretov v življenju narisal, se šel tudi umetnost in zdaj en mora spregovoriti, pa reči, ej, tole je pa larifari. Uh-huh. Ampak recimo, ravno v soboto, ne, je bila ta muzejska noč v Ljubljani, so bile vse inštitucije, te kulturne pač odprte, brezplačno za ljudi, da si lahko pridejo to pogledati. Zmerom je veliko ljudi. Zdaj, a to pomeni, da smo Slovenci lačni umetnosti ali po drugi strani pač, da res to dojemamo kot neki napol nedojemljivega in zaradi tega pol to še bolj se nam zdi pač nekaj, kar je vredno častiti in občudovati. Lej, umetnost je tudi statusni simbol. Ne? Se pravi, tist, ki kuži moderno umetnost, bo šel, ne vem, kuži. Ki bi rad bil nekaj več, gre moderno umetnost in te gleda tiste stvari, in ok, v objemu racionalizacije, ker se sam sebi dopade, da je nekaj več, kot te kmetje nič ne štekajo. Ne? On tam potem pa še govori, ne? Zdaj pa pove, ko si pa videl, pa neki flanca, neki meglo reže, neki pove, ne? V bistvu si racionalizira, zato da je sam sebi všeč, da je nekaj več kot drugi, gre v moderno galerijo in potem gleda tiste, bi rekel, abstrakcije, ne? Mm-hmm.
njegovo nezavedno, se pravi njegovo simbolno, se čudi, ne, in simbolno sprašuje subjekt, kaj ti mene zajebavaš, kaj to gledaš, to jaz se sam čudim, nobene simbolizacije ne moramo praviti. Ampak subjekt, človek se pa sam sebi dopade, ker je nekaj več, ker je bolj pameten, ker on šteka, kmetje pa ne štekajo. In če si ti potem si interpeliran v elito, ne znaš pa reči, jer nima samozavesti, pač nekdo, ki nima samozavesti, on bi se red strašansko pameten sam sebi zdel. In potem gleda tam, se so delali eksperimente, ne? To so rep dali osel kja v barvo in pa so ga kja po gobcu usekali, on pa z repom kja v slikarsko platno in pa so tam še nek podpis klinili. In ljudje so hodili pa gledali, se čudili, super umetnost, ne? Pa en tako namigne, ej, to je rep, z repom udarjeno. Ne? Uh-huh. In pa umetniki od muke niso vedeli, kaj bi, niti umetnost, ni kritiki. In potem so si začeli racionalizirati, ja pa kljub temu, tudi če je osu, to ima status umetnosti, ker, in potem so začeli pravljice, pa ne bolo zagovoriti. Vse skupaj je bil en sam natek. Ampak ti ne moreš ti sam sebi oslovska ušesa inštalirati, ko ti nekaj razglasiš za umetnost, v resnici pa osu to narisil ali pa slon. Ne? In treba je skozi psihoanalizo razložiti, zakaj nekaj je umetnost, ne? Ker ima simbolno latentno strukturo, zakaj pa nekaj ni umetnost. Zato, ker simbolno nič ne zapopade. Nobene simbolizacije ni v ozadju. Ne? Eno samo čudenje, ena sama averzija, ki je pa tudi čustvo, ne? Tudi čustvo, in potem v stiski, ko ne veš, kaj bi, rečeš, to je pa visoka umetnost. Sami jo vsi ne razumemo. Eni jo bolj razumemo, drugi jo manj razumete. In ko rečeš, vi, ki je ne razumete, ste manj vredni, mi smo pa cari, ne? Pa grejo tam, ne vem, stisnimi... Za direktore Narodnega muzeja, recimo. Ok, ampak umetnik, ne, ima privilegij ženski želji, ker on je pa bolj pameten, ne, ženske pa cenijo pamet. On je toliko pameten, da je to narisal, ne. Umetnik nikoli ne ve, kaj je narisal, kaj je sproduciral na slikarsko platno. Ima pa iluzijo, da ve, ne, ve psihoanalitik, ki ga analizira na kauču in potem razume, kaj je ta človek tem, rekel, prej sem pregla omenil. On ima željo po otroštvu, da ko sta očka in mamica bila še skupaj, ne, pa tiste otročje risbe riše. Pa jaz sem imel umetnike na mojem kauču, pod hipnozo sem jih analiziral in sem razumel njihovo frustracijo. Jaz nisem umetnik zato, ker nisem frustriran. Jaz imam veščino dobrega risanja. Jaz lahko tudi kozovce rišem, pa se mi ne da. Lahko mrski se šel umetnost na kognitivni ravni, ampak moje nezavedno ni kontaminirala s patologijo, zato jaz ne moram biti umetnik. Umetniki morajo biti pa fest, bi rekel, traumatizirani in potem se jim pa lahko dejansko rodi celo neka umetnost, ampak s kančkom potrpežljivosti. Mhm. Ne, da ten naredi trikrat po platno, 10 minut pa ima slikarsko platno in zdaj da to v okvir in hoče 10 000 evrov za tako packarijo. In levi režim to odkupi. Ne? Zato so levi umetniki, moderni, so aktivisti leve politične struje. In levica to financira. Ne? To je temeljni absurd, ki jaz kulturnikom na levi očitam. Ne? Še zmaličili so umetnost. Ja. Evo, gledalke in gledalci, če morda želite lasten portret, Roman Vodeb, če ga proste, vam ga naredi zastojen. Magister Roman Vodeb, najljubše hvala za tvoje današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke in gledalci, to je bil o tem, kaj je in kaj ni umetnost, že 753. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, ali se svoboda počasi že spreminja v diktaturo. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.